Vape kabina številka 4, danes imam za vas nekaj, kar so nam poslali iz Zagreba, oziroma iz Q Vape House. Zagreb, Deživi, oziroma Dejavu, RDTA. Poglejmo si ga pobliži. Evo, v takile veliki škatli pride zapakiran Dejavu, RDTA. Škatla je velika kot moja dlan. Zadi osnovne karakteristike, 24 mm na podno, 25 je potem nad tankom gor, 46 mm, bla bla bla, brez veze, da zdaj tole razlagam, bom potem sprotko bom pokazal, povedal kaj več. Evo. Takle izgleda tale zadevca, škatla v škatli, v bistvu dobite zelo lepo embalažco, taškico, jo odprete in v njemu vidi ste vse stvari. Stojalo za RDTA, tem drip tip, sleeve, cap, RDTA cel, rezervno steklo rezervoarja in pa vse ostale pritekline. Orodje za izdelavo in pa še stainless steel drip tip. Evo, takole pa zgleda baza oziroma osnova RDTA-ja. Pa bomo začeli kar buildati. Tukaj lahko vidite s pritiskom se v bistvu sprosti in se potem polne. Kakor vidite, ima več možnosti za pretrjevanje kojlov. Srednji del pa je z zmetjo ujačan za polnjenje. Vijaki za kojl so imbusi. Če pogledate tukaj, vidite, da ima en tak zavihek oziroma zatič, zaradi tega, da ne more kojl zleziti na drugo stran. Evo, takle izgleda, ko sem namontiral kojle, uporabil sem Handmade Premium Coils. Štlip. Evo, ko oboji kojli zagorijo enakomerno, damo vik oziroma vato. Vso preostalo vato spravimo čez luknjice. Ko spravimo vato čez, odrežemo nekje takle, takle izgleda, potem sam damo steklo in privijemo. Evo ga, stisnemo noter in samo vadi stiski in se nafila. In imamo Vapors. Damo gor sliv, je skozi polno odprt in pa tukaj se poveča v 25 in z zgornjim delom. Zgornji del je pa namenjen cider flow oziroma ga lahko tudi zapremo. Potem damo še gor drip tip. Drip tipi grejo gor, navadni 810, gun compatible. In to je to, to je glede tega vse, 2 ml in gremo naši. Koliko se pa vejpa? Pa on FaceTime. Plusi minusi. Bomo začeli z enim takim plusom minusom. Ta sistem za polnjenje, svetovn način, stisneš gor, stisneš, teče, napolneš in je to to. No, ne more spustiti praktično. Ampak ta plus je tudi istočasno minus. Če uporabite karkoli druga, ko ima mičken debelejšo konico na flaški, je že problem. Ampak ja,
pač pri vsaki stvari se mora nekdo odločiti, ali bo to vzel v zakup ali ne. In ja. Druga stvar, meni je ful všeč sam 2 ml. Zakaj? Zaradi tega, ker velik džusov čez dan jaz rad zamenjam in to je zelo dobro, da se ne rabiš potem matrat, pa povejpat, ne vem, 8 ml. To je plus. Spet en plus minus. Bottom airflow. Bottom airflow je nenastavljiv. V-God style, Kennedy style, kako hočete. Mene to moti. Jaz bom rekel, jaz imam rad restricted airflow, kar ga ta nima. Ne? V bistvu to je, kot da bi se dihali čez. Pač tak je. Vidi se, da je ta RDTA bil nared z namenom tricksterjev, oziroma da DGV je trickster drugač in je temu primerno narejal ta RDTA in definitivno sodi v tist segment. Ma dober flavor, ampak ni pa, bom rekel, kaj druga, ko je meni bolj všeč, kot čisti RDA. Čisti flavor orientated. Ne? Druga stvar, plus, super nared. Nimam ene slabe stvari za reči za izdelavo. Prezentacija, taka škatla, se mi zdi, da je že škatla, wow. Ko že odpreš, je en tak poseben feeling, kot piranje. Pa tudi zanositi na okolje, potem lažje, če imate več opreme, pa ne rabiš skrbeti, ki ga boš zgubil. Pa podstavek imaš zrav, ne? Da ga lahko imaš razstavljenega. Ok, to je to. Link do njega bo v spodi. Najdete ga na spletni strani od Q Vape House-a. In to je bilo moje mnenje in moj review. Vi se morate pa sami odločiti. Kako že pravijo? Vape on.